Hej, folk, če ste kaj gledali novice, ste mogoče zasledili, da je bila Nika Kovač napadena. Spet. In njen opis tega dogodka je, moram priznati, res nekaj neverjetnega. Nočem preveč spoilati vnaprej, ampak res malo deluje, kot da so Niki shackali Twitter in zdaj malo trolejo namesto nje, ker to je bilo malo bizarno. Napad. Spet. Danes se mi je zgodilo ponovno. Si ti Nika z inštituta 8. Marec? Nič nisem vesel, da te vidim. Kaj, je to parodija? Ker to je res najbolj prijazen možen verbalni napad, kar sem jih kadarkoli slišal. Nič nisem vesel, da te vidim. To je kot da bi reperi začeli delati diss tracke. Jo, ti, zdaj ti bom nekaj povedal, tvoji komadi in tvoj stil mi niso čisto v redu. Tvoj beat in tvoj flow mi ne povleče neki ful in tiste tvoje rime mi pa sploh niso cool. A ja, lajkajte ta video, če mislite, da bi mogel iti v rap. Njegove žaljivke in jezne besede. Kakšne žaljivke? Kaj to, da je rekel, da ni vesel, da te vidi, ali je pol rekel še kaj bolj ostrega, ker... Ne vem, zakaj nisi pol tistega napisala. Po tem citatu tip ne zveni jezen, ampak rahlo naveličan. Prvo sem stopil v lužo, pol dobim kazen za parkiranje in zdaj pa še Nika Kovač. Prav se vidi, da je ponedeljek. In nadaljevanje ni bilo nič kaj bolj jasno. Naenkrat vstane in se zažene proti meni. Upije. Upije o delovanju inštituta. Upije o temah, kjer po njegovem mnenju ne reagiramo pravilno. Grozeče se približuje. Upije, kako na nekatere teme ne reagirate pravilno. Kaj? Tako kot je to napisano, tip ne deluje, da je kričal grožnje, ampak konstruktivno kritiko. Lahko bi se malo manj osredotočili na nebinarne posameznike in malo bolj na pravico do splava! Pa tudi, kaj se ni tip zagnal? Od koliko daleč je pol začel kričati, da je imel čas vse to povedati, preden je pritekel do tebe? Kaj, je imel megafon? Gospod za mizo v lokalu opazi, reče naj sedem k njemu, skuša pomiriti nasilneža. Mislim, zaenkrat po tvojem opisu ta tip ni naredil še nič nasilnega. Na tej točki bi to komod bil nek tvoj malo socialno nespreten podpornik. Nič nisem vesel, da te vidim. A ne, hotel sem reči, ničesar nisem bolj vesel, kot da te vidim. Ne, Nika, ne id stran, sem hotel reči, da si mi cool. Nika! Nika! Vzpostavi distanco, jaz pa v stiski stečem v lokal. Pokličem policijo, oddam prijavo. Pač tle res deluje, kot da je Nika lih kar klicala policijo na nekoga, ki je v najslabšem primeru bežno komentiral, da ni njen fan. Policista sta izjemno korektna in prijazna. Še en obisk policije je opravljen. Kaj se s kom dajete, kdo jih bo imel več? Dobim se s puncami, Mark je že z mano. Dej, please, bodi vsaj toliko uvidevna do tega Marka, da ko je on zdraven, ne rečeš, da se dobiš s puncami. Glede na to, da je v teh 8. marec krogih, bom nekako ugibal, da se je takih izjav že dovolj naposlušal v osnovni šoli. In se zlomim. Sistematično nasilje ima posledice. Pri tem tudi sama nisem izjema. Ne, da nisi izjema. Zate zveni, kot da ima nasilje posledice že preden se zgodi. Pri tebi niso posledice, ampak, ne vem, predzgodice. S puncami se ponovno odločimo, da fajtamo dalje. Res ste žešče fajterke, ja. Kakšno žival boste dale v svoj bojni grb zajca, ki teče? Vemo, da se ne smemo umikati agresiji. Vemo, da se ne smemo umikati glasnim, grozečim moškim. Ne, čaki, kaj? Valjda se umakneš pred nekim psihičem, ki ti grozi, zakaj ne? Sej ne veš, kaj s človekom lahko narobe. Zakaj bi se kdorkoli tukaj rabil izpostavljati nevarnosti? Glej, če ti nekdo grozi in ti zbežiš stran, ne ravnaš napačno ti, ampak on. Bolje fora, da iz tega zapisa niti ne zveš, če do kakšnega napada dejansko prišlo, ker vse skupaj malo zveni, kot da se je Nika ustrašila svoje sence. O moj bog, že cel dan mi sledi! In sej ne rečem, lahko je tip res začel na polno kričati iz nič in je ful neki mahal proti njej. Lahko, da če bi obstajal video tega incidenta, bi se vsi strinjali, da je bil tip ful preveč agresiven in da je šlo čez vse meje. Ampak zakaj je pol to tako smešno napisala?
Glejte ta članek o napadu. Večina ljudi se je na to novico smejala. In okej, se zgodi kdaj, da kej napišeš malo čudno, ampak... Ženska je pisateljica! Če so njena poročila o fizičnih napadih tako smešna, kaj pol ta njena Me Too knjiga? Je feministična zbirka vicov za na WC? Kaj rečeš ženski z dvema črnima očesoma? Nič. Je nekdo že vse povedal. Dvakrat. Drugače pa ni bilo včeraj pestro samo pri Niki, ampak tudi v finančnem svetu. Zaradi česar je Bitcoin šel gor 10% v enem dnevu. Zato, če vas zanima investirati kaj svojih prihrankov v kripto in ne veste, kje začeti, je tu sponsor tega videa Kryptomat. Registrirajte se preko mojega linka v opisu in po prvih 100 evrov prometa vam bo Kryptomat dodal še dodatnih 20 evrov v Bitcoinu za lažji začetek. Glede na to, da se bližajo čudni cajti za gospodarstvo, ni slaba ideja malo diverzificirati svoje naložbe. In to je to, samo en malo bolj hiter video navdihnjen od tega zapisa od Nike. Lajkajte ga, če ste za to, da pride Nika Kovač enkrat na moj stream in naročite se na moj kanal, da boste še naprej na tekočem z novicami. A ja pa, ne zamuditi moje nastope v živo, zdaj jih imam kar ene par planiranih. Ajde, folk, čau!